Drage gledalke in gledalci, smo v deževnem Bledu. Z menoj je Milan Rajc, dolgoletni ravnatelj osnovne šole Gorje in nekaj let tudi predsednik Združenja ravnateljic in ravnateljev osnovnih šol v Sloveniji. Pa tudi nekaj let podpredsednik. Predsednik Združenja ste bili od maja 2012 do marca 2015. Tako je. Prej ste bili pa koliko časa ravnatelj na šoli? Sem nekje zasledil 27 let. Ja, celoten moj obdobje v Gorjah kot ravnatelj obsega 30 let. 30 let. Pa nekaj mesecev. Aha, prej ste bili pa še, učili ste fiziko in tehnični pouk, ne? Tako je, kar v nekaj šolah, bom rekel, upravne enote Radovljica. V Bohinju sem začel, ko sem prišel v Vojako leta 78, potem pa sem odšel v Radovljico. 7 let tam učil in potem je moja karjera se nadaljevala v Gorje, v osnovni šoli Gorje. Vi ste se tudi ukvarjali z zgodovino šole v Gorjah, ne? Nekje od leta 45, konca druge svetovne vojne, pa do recimo danes, ne? Ja, šola ima kar dober arhiv, kronik, moram reči tudi kronikom med drugo svetovno vojno, ko lepo piše, kako so umaknili slovenske učitelje in zamenjali z nemškimi in tudi uvedli drug jezik, se pravi nemščino, ki jo verjetno takrat skoraj nihče od otrok ni razumel. Potem pa seveda tudi naprej, vsa ta leta, drugače je pa, bom rekel, šolstvo v Gorjah kar znano že od leta 1835, ko so bile tako imenovane enorazrednice. Se pravi, med drugo svetovno vojno je bil ukinjen slovenski pouk, ne? Absolutno. Ja. Začelo se raznorodovanje. Ne? Tako je. Ja. Kako je bilo pa recimo temo prva desetletka od leta 45 do recimo 55 ali 60? Ne? Kako bi opisali to obdobje? To zdaj, bom rekel, jaz ne vem, če sem ravno prav sogovornik za to obdobje, ampak vse vemo, kako je bilo leta 45, se je oblast zamenjala. Polni zmagoslavja, nevajni pravzaprav vladati in obvladovati, bom rekel, široke ljudske množice, ampak so se počas navadili. Tako kot zdaj vidimo, kako se oblasti menjajo in sprva so nerodni, potem pa se otečejo. Tako da, lejte, bilo je, pač tako kot je leta povojne obnove, bilo marsikaj druge. No, v razred CF, ko je učitelj prišel v razred, je bil pozdrav, ne, za domovino s Titom naprej, ne? Ja. In pionirska himna pa je, ne, kako je bilo s tem? Glejte, nisem pravi sogovornik, zato to bi bilo enotno ukazano seveda z odloki takrat verjetno in pač takrat se je to zdelo normalno, ne, tako kot se nam zdela marsikatere zadeve v smislu razvoja države takrat normalno, danes pa gledamo malo z posmehom, malo z nostalgijo nazaj. Ja. Kaj bi vi iz te zgodovine Gori, recimo od leta 45 pa do danes, oziroma dokler ste bili na šoli, izpostavili kot tiste ključne prelomnice? Ja, lejte, jaz bom govoril za svoje obdobje, se pravi od leta 86 oziroma 87, ko sem pričel službovati v Gorjah. Bilo je kar zanimivo. Takrat je bila v bistvu še enotna občina Radovljica. Gorje so bile malo odmaknjene od centra, v smislu daleč od oči, daleč od srca. Tudi finančno ni bila, ne vem kako dobro, podprta ta šola v tem obdobju. No, potem so se pa počasi začele stvari spreminjati. Ko smo pa dobili v Gorjah novo občino leta 2006, pa se je sploh seveda pričelo obdobje, ki je bilo precej dobro in tudi v smislu razumevanja delovanja šole in v smislu delovanja finančne podpore osnovne šole Gorje. Se pravi, po vašem se je z osamosvojitvijo oziroma z nastankom občine Gorje stanje izboljšalo glede tega? A, ne samo po moje, ker večina Gorjancev lahko temu pritrdi. Bleska občina ni bila prav, bom rekel, je bila bolj mačehovsko nastrojena do šole.
tako da smo včasih prav tem, ko piskali tudi, kar se tiče financ. Seveda, to je ena plat, ki jo pač ravnatelji moramo obladovati, se pravi gospodarjenje šolo. Drugo je pa šolstvo kot tako. Uh-huh. To je pa teklo, bom rekel, v naši pristojnosti in se je lepo razvijalo. Uh-huh. Torej, vi ste bili od leta 86, ste rekli, ne? Šolsko leta 86. Ja, izpostavili ste ta nastanek občine kot nek pozitivno zadevo. A je od leta 86 do osamosvojitve Slovenije, takrat je bila še Jugoslavija, ne? Tako. A bi tam izpostavili iz tega obdobja še kak dogodek, ki se vam je posebej vtisnil spomin? Se pravi, od leta 86 do 91. Kar se tiče, bom rekel, zgradbe in financiranja, se pravi materialnega poslovanja šole, je bilo kar nekaj korakov narejenih že takrat tudi še v Jugoslaviji. Predvsem smo najprej sanirali ogrevanje. Ko sem prišel gor, je bilo ogrevanje še na premog, prisilni vlek in tako naprej pri kurjavi, ko je peč začela napolno delovati, se je kar nekaj šole kar treslo od te ventilacije oziroma od teh ventilatorjev. No, potem smo prišli na olje, kar je bistveno izboljšalo kvaliteto tudi samega ogrevanja. Mislim, da še pred letom 90 smo tudi naredili prvi večji poseg v šolsko zgradbo. Dogradili smo nekaj učilnic in tudi do neke mere izolirali šolsko zgradbo. Tako da je bilo tudi takrat kar nekaj narejenega. Kakšni so bili pa odnosi, recimo, če bi primerjali danes, takrat med učenci, učitelji, starši, širša okolica? Ja, če gledam nazaj, so bili odnosi dobri, zgledni in tudi urejeni primerno. Marsikateri, bom rekel, podzakonski akt pa je, bom rekel, do neke mere malo razvrednotil avtoriteto šole kot take in tudi avtoriteto učitelja. Ali pa se učitelji tudi nismo znali najbolje znajti v tem obdobju, tako da je bil, da se je iz leta v leto povečeval vpliv staršev. Če smo znali najti in za moje obdobje moram trditi, da večinoma vedno da, skupni jezik je bilo delo lažje. Šola je pravzaprav trikotnika, ne? Učitelji, pravzaprav učenci, starši, učitelji. In ta trikotnik mora biti povezan. Če v tem trikotniku kaj zelo škriple in ni povezanih odnosov, potem so seveda tudi težave. Pri tolikih ljudeh, ki v šolo hodijo kot učenci ali hodijo kot starši ali hodijo kot učitelji, pa seveda prihaja tudi do težav, ampak njih je bilo prav veliko. Kdaj se je po vašem začel ta vpliv staršev večati? Ja, v katerem obdobju? Z novo zakonodajo. Z novo zakonodajo leta, v bistvu konec 90-ih let, oziroma se pravi, leta 96-97, še kasneje, ja, z novo šolsko zakonodajo, ki je prenesla, kar je prav, precej jasen razvit pravic učencev, ki so bile pa premalo povezane z odgovornostjo. In če je samo pravica, ni pa odgovornosti, potem so tukaj težave. Kako smo jih reševali, včasih bolj uspešno, včasih manj uspešno, vendar vedno smo jih reševali. In vedno smo jih reševali tudi na osnovi medčloveških odnosov. Zakon ne more predpisati vsega oziroma nek pravilnik, kako nekaj poteka. Včasih je veljalo, tako malo poenostavljeno rečeno, da če učenec dobil slabo oceno, ne, so starši na učenca rekli, se moraš malo bolj potruditi drugič, ne? Ja. Danes se zdi, kot da starši rečejo učitelju, da se more poboljšati, da ne bo učenec imel slabo oceno. Kako je s tem? To je, mislim, lahko ima to neka taka krilatica, ki seveda včasih so rekli, če je učenec prijokal domov, da je blokaj v šoli narobe, jih je še doma dobil krok šesa, ne? Yeah. Danes pa starši letijo z odvetnikem v šolo, ne? Yeah. Predvsem je problem to, da se je v šolski proces, v vzgojno-izobraževalni proces zadnje leta pač močno vključilo odvetništvo, oziroma odvetniki,
Zgledi so, seveda, vemo, odkot prihajajo, tam čez lužo iz Amerike. Tako kot je tudi nekoč že rekel župan Janković, župan Ljubljane, da odvetniki v šoli nimajo kaj iskati, bi moralo tudi biti. Morali bi se zadeve reševati na osnovi vzgojno-izobraževalnega procesa, ne pa na osnovi samih, bom rekel, nekih pravnih aktov oziroma kršitev leteh. Pogovor in še enkrat pogovor je pomemben. Kako je bilo, če bi mogoče opisali, pa, ko je bila osamosvojitev Slovenije, tista desetdnevna vojna, pa to, kako ste na šoli to doživljali? Na šoli smo to doživljali kot verjetno povsod po Sloveniji. Vzgojno-izobraževalni proces je tekel. Mislim, da smo takrat tudi obnavljali dele šolske zgradbe, se ukvarjali z gospodarskimi problemi. Tako da pravzaprav kaj posebnega niti nismo občutili. Razen tega vem, da ko je bilo, ko so bili tisti dnevi, se pravi v juniju, ne, so bili popravni spiti, ne. Nismo vseh popravnih izpitov uspeli narediti, vem, da so učiteljice in učenci kar ustrajali, da bodo rešvali naloge in odgovarjali in opravili popravne spite, pa smo mogli nekaj prekiniti. No, spomnim se pa niti dobro, kako smo zaključili, vem pa, da smo pozitivno zaključili, no, te stvari. Tako da, šola je delovala, ne, normalno. Katere probleme v vsem tem vašem obdobju bi pa izpostavili kot največje, recimo? Težko rečem, ne vem. Nič mi ni bilo tako hudo težkega, da bi si zapomnil, da bi bil kakšen problem tako velik. Mogoče vpliv politike na šolo, ko so si mogoče nekateri politiki vzeli malo preveč moči oziroma odločanja, ampak nič posebnega ni bilo. Tako da moram reči, da me vežejo lepi spomini, seveda so bili tudi težki dnevi, tudi prihajajo tudi do kakšnih razprti, ampak vse smo nekako rešili. Kako je pa s tem, me posebej zanima, s tem zadnje čase medvrstičnim nasiljem med učenci? Ne? Pred kratkim je samomor naredila 12-letna deklica, sem bral, nekje iz ene šole, gor se mi zdi Velenjo. Ne? Kakšno je vaše, kako vi na to gledate, a je to v porastu, zakaj se to dogaja? Zdi se, da se krepi to. Nekaj, lejte, to bi moralo pogledati statistiko, nekaj porasta zagotovo je. Drugo je, da se danes vse zve, ne, kar se zgodi 100 metrov stran ali pa 1000 km ali pa 100 tisoč mediji to objavijo in smo takoj seznanjeni z vsemi zadevami in tako rekoč po celem svetu. Svet je postal globalna varnost. Je pa res, da je tega nasilja, tudi medvrstniškega in sploh pa tega nasilja, ki se odvija preko svetovnega spleta, več kot je bilo včasih, ker včasih tega sploh ni bilo. Včasih ni bilo Facebook, včasih ni bilo razno raznih drugih komunikacijskih kanalov, ki jih mladi ljudje uporabljajo in včasih seveda tudi žal zlorabljajo. Je pa res, da bi moral tukaj ta duh nekako spraviti nazaj v steklenico, vprašanje pa kako nam bo uspelo. Ne? Kako to preprečiti? Jaz mislim, da bi moral to preprečiti s časoma, z nadzorom, s kontrolo komunikacij, kolikor se le da. Glejte, Amerikanci vemo, da kontrolirajo 99% vseh elektronskih komunikacij, ki potekajo po svetu, pa se jim je še zgodila tudi v nebotičnik v New Yorku in tako naprej. Nekako bi morali postaviti pravila igre in tudi same te dostopnosti do komunikacij bi morali regulirati. Samo vprašanje, koliko je to v interesu tistih, ki od tega živijo. Ne? Vemo, mogoci finančni od Marka Zuckerberga z njegovim Facebookom oziroma po novem Meta, sej to, kar se mi dva mogoče napiševa na Facebooka pa pokomentirava, to ne poraja direktno denarja. Denar poraja tisto, kar se zadej dogaja, ne, komercialni oglasi, nakupi in tako naprej. Ne. In zaradi tega te stvari tudi živijo, ampak morali bi jih regulirati.
to bi bilo, bom rekel, koristno za vse. Ker lejte, mladostnik 10 do, ne vem, 15, 16 let je najbolj občutljiv za vse in pa tudi najbolj dojemljiv. Pa vedno pravimo, slabi zgledi vlečejo. Zdi se, da zavladuje tudi neka brezbrižnost do vsega, ne? Recimo med učenci, popravite me, med starši, med učitelji, nad vsem, kar se dogaja. Lejte, jaz sem res nekaj let že upokojen, tako da čiste klime ne zaznavam več šolske, ampak ni bilo, bom rekel še, rečemo 10 let nazaj, ni bilo te ne vem kakšne brezbrižnosti. Vedno je bilo pa, veste, tako kot po gausu, ne, ko se pač razporedijo in povprečne ali en ekstremi, ali drugi ekstremi, plus in minus. Ne. Kaj bi rekli, a se učenci, za kakšne vrednote so se zavzemali, ko ste bili vi ravnatelj? Pa učitelji? To je malo splošno vprašanje. Ja, težko na to odgovoriti. Ja. Jaz mislim, da pač vrednote so nekako univerzalne, a ne? Predvsem po smislu tega bi moral imeti vrednoto najbolj oblikovano, ne stvari drugemu tistega, česar si ne želiš, da storijo tebi. Ja. In če bi to pomislili, lejte, bi bilo verjetno teh neumnosti predvsem, ampak danes, lejte, je življenje zelo hitro, komunikacije so takojšnje lahko in ko enkrat nekaj objaviš na spletu, povratka ni več. Vse se zabeleži. Kaj pa, vi ste bili pač 30 let ravnatelj, ne? A ste zaznali ta nivo izobrazbe, ali se je dvigoval, ali je trend bil, da pada, ali je vse manj, da vsaka generacija vse manj ve oziroma je vse manj zanima, ali kako bi to, ta trend želje po izobrazbi? Težko odgovorim na to, ampak vendar leta včasih je bil, so bili na vasi trije, a ne? Če začnem z svojega področja, učitelj, župnik pa župan. Ja, ja, ja. Danes in tudi kot vir informacije, danes se to vidi, ni več tako. Ne? Danes so mladi in stari, bom rekel, smo priklopljeni na telefone in vedno mislimo, da je stalno treba preverjati, kaj se dogaja in biti obveščen, kaj se dogaja v tvoji bližnji okolici in daljni okolici. In tudi odreagirati na kakšne, bom rekel, izzive, ki pridejo. Ne vem, težko rečem. Kako bi strnili vaše delo v osnovni šoli Gorja oziroma v Gorjah sploh, pa zdaj občina, kako bi dali neko piko na i na vaše delovanje v Gorjah šoli? Oceno ali pa nek, kaj vam je nekako najbolj leglo na srce? Samo ocena je včasih prešljiva. Ja. Lejte, jaz sem, bom rekel, s svojim delom bil več ali manj zadovoljen in upam, da so bili z mojim delom zadovoljni tudi, bom rekel, občani in vsi tisti deležniki, ki se jih šola tiče ali pa dotika. Zelo pomembno je, bom rekel, kako se stvari vodijo. Ne? Kako se avtoriteto uporablja. Ne? In to je relativno težka, bom rekel, težka tema. Avtoritete jo dobiš formalno kot učitelj, pa kot ravnatelj, vendar je treba to avtoriteto umiriti in z njo, bom rekel, razpolagati celo z občutkom. Jaz sem zadovoljen s temi mojimi 30 leti dela v Gorjah. Upam, da se je približno tudi občani oziroma nekdani učenci oziroma sodelavci z menoj. Koliko pa je bilo učencev recimo, kako se je trend učencev, številčnost, kako je bilo, je upada, raste? Ja, na okroglo so bile številke, tam nekje 300 plus in minus seveda. Trend je pa bil vedno bolj v upadanju kot pa v naraščanju. Moram reči, da so Gorje ravno malo premehne, da bi bila šola za kakšnih 100 učencev lahko malo bogatejša oziroma večja po številu učencev, ker nekje, gledajte, če pogledamo 9 let se šolajo učenci in nekak 25, 24 let je divana številka, pa če rečemo 25, skrat 10 je to
250 pa dva oddelka, pa dva oddelka ne bi bila, je to 500, se pravi 400 in tam okrog je nekako idealno število, ki tudi, bom rekel, relativno obvladljivo. Na goreh so bolj 200 in plus, ne? Tako da je, bom rekel, število učencev včasih bilo kar problem s tem, ker je to povezano tudi s financiranjem šole, ne? In z delom, s štirim učiteljem in tako naprej in tako naprej. Ampak nekako smo, uspeli peljati ta voz naprej, vsa ta leta. Še to bi vprašal, gore so zelo kot Bled, ne, turistični kraj. Opazil sem, da praktično vsi oddajajo apartmaje ali hiše za turiste. Ne. Ja. Ali ste kakorkoli opazili, da ta turizem vpliva na učence na nek način? Ne, ne. Težko tega ne. Ne. Ne, mislim, da ni neka ksenofobija do tujcev ali kaj takega. Ne. Ali je ravno obratno? Ne, tega ni bilo. Tudi na Bledu ne vidim, ker živim, te ksenofobije seveda ni. Ne? Je pa seveda, če pogledamo sam promet danes, ko ste tukaj, ne? In številni ljudi, ki je na Bledu pravzaprav podvojeno v času vrhunca sezone, Bled ima cirka 8000 prebivalcev, poleti naraste to na 16.000 dnevnih in obiskovalcev in prebivalcev, kar pomeni včasih tudi kakšno utesnjenost, slabo voljo, gneče v trgovini, gneče na cesti, gneče povsod. Tako da mogoče nam bo pa to uspelo zregulirati zdaj z novo zakonodajo, ki se približuje. V redu. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Oh God.